Čas je za tedensko zmagovalko. Čas je za Golica naj. Vsak teden vam s predlogi predstavimo najnovejše ter najboljše narodne in zabavne skladbe. Vi pa z SMS-om izberete zmagovalko tedna. Predlog številka 1. Falant. Bodi kar si. Pošli SMS na 3555 s ključno besedo Glas 1. Predlog številka 2. Mladi Belokrajnci. Hišna številka 103. Pošli SMS na 3555 s ključno besedo Glas 2. Poklical sem damo, ki reši problem, in brez poezije poveda sem mi. Tja srečen prihajam, srečnejši odhajam iz hišne številke 103. Predlog številka 3. Ansambl Vez. Izgubljena ljubezen. Za skladbo lahko glasuješ tako, da pošlješ SMS na 3555 s ključno besedo Glas 3. Zajokaj zdaj še ti, prijatelj moj, tjo zvezdnato noč, odnesi bolečino, mojo tja čez polja broč. Ohladi moje ranjeno srce, prinesi upanje, da tam nekje v daljavi še ljubezen čaka me. Predlog številka 4. Vzrok. Pina kolada. Pošli SMS na 3555 s ključno besedo Glas 4. Bila si ti in pina kolada, sanje čokolada. In le en pogled, noro lepih oči, luna zvezda, jaz sem ti in pina kolada. Dej povej me, imaš kaj rada, ko zaljubim pojem ti. Predlog številka 5. Ansambl Meh Ekspres. Dobrepolska dolina. Zadnji predlog, naj 5, pa pošli SMS na 3555 s ključno besedo Glas 5. Ti pa naša dolina, Dobrepolska si ti, rodovitna zelena, s dobrimi si ljudmi. Reka Rašica dela. Kaj še čakate? Hitro glasujte za zmagovalko tedna na 3555. Naj zmaga najboljši. Radenskam gre na plan.